Servus i dobrodošli na zanimavom kanalu in pozdravljeni v novi Farming Simulator epizodi, kjer nas marca pričaka deževno vreme brez napovedi zakaj sonca in prejle glih minuto preden sem začel rekordati, sem imel tudi enega izmed najbolj bizarnih prizorov in sicer takole je deževalo, medtem ko je še od februarja od prejšnjega meseca bil posod po tleh sneg. Ampak zgleda, da se je te minuti, ko sem se pripravljal za snemanje tega, le vse skupaj stopilo, kar je po eni strani fajn, zaradi tega, ker nas danes čaka veliko žet, sajenja in drugih opravil na farmi, tako da gdemo kar začeti. Vmes pa, če ste novi na kanalu, se ne pozabite naročiti, stisnati lajka in šerati tega videa, pa pogledajte tudi linke v opisu, predvsem za merchle, ki ga imate tudi gor na QR kodi na ekranu, če želite nositi v farmingu ali pa kje druge, take majice, kot jih imam tudi jaz tukile. Začeli bomo seveda nepresenetljivo pri kravah, ker so od januarja, ko smo jim usuli zadnji del hrane že kar večino pojedle. Mislim, da nekega je ostalo še v temle mixing vagonu, v bistvu ga je ostalo kar precej, ja. Natančneje 12.300 litrov in očitno sem, čeprav sem se zelo zataknil, je to že dovolj dobro, da spravimo kravam tale futer. Seveda pa to ne bo dovolj, teh 12.000 litrov bi bilo dovolj glih za en mesec. Mi pa seveda želimo to imeti za malo dlje, tak da bomo njo hvala, da spravili semle. Zraven bo seveda mani tuk je bil poleg mikserja parkiran. Spravimo lepo ven in nabašimo skupaj en perfekt mix. Kot omenjeno v prejšnji epizodi, ta konsistira iz ene bale slame, dveh bal sena in dveh bal silaže, pa seveda malo mineral fida oziroma malo mineralov, zato da so krave bolj zdrave oziroma naj bi ti minerali povzročili, da pojejo malo manj tele hrane, tako da dlje zdrži, ne vem koliko je to resnično, ampak v vsakem primeru je priporočljivo, da jih dodamo zraven, zelo ko vidimo, da se je barva miksa spremenila iz tako svetlo rjave v temno rjavo, pomeni, da je ta pripravljen, zdaj pa po mojem bo kar Rickverts moja najboljša opcija, zato da spravim tole čim bližje točki, kjer bom lahko vse skupaj skipal. Takole. Zdaj bodo predvidevam, da nekje 8000 litrov, tako da nam bo 16 plus minus malo ostalo. Ja, 17700 kar. Tako da bomo imeli glih dovolj še za približno, ja, skoraj enkrat. Konec aprila moramo se spet spomnati in usut malo dodatne hrane. Mani tu je tokrat ne bom nujno tišal noter, če ga bomo rabili še kje druge, tako da zaenkrat bo počival tule pod drevesom. Počival pa ne bo dolgo, ker konji potrebujejo seno, piščanci pa potrebujejo svojo hrano, ampak zaradi njih pa ne bo počival New Holland, ki ga bom dal na brkolico. Zdaj pa res ne vem, kak jim bom to seno dal, glede na to, da je noter poleg vsega še tale, ta velika šafla, mogoče ga bodo vzeli že od tukaj. Čeprav glede na to, kak se je bala zrolala, ne zgleda, evo takole. 19 litrov ga je ostalo, seveda bodo to ponucali zelo v naslednjih par urah. Pa da uštimamo še piščance, mi bomo dali še nekaj barlja. V 3400 pa zna biti malo preveč, tako da ne bodo vsega vzeli. Pomeni, da bom približno 100 litrov jaz skipal rajš tule nazaj v silos. Tako, 3000, bo pa glih prav. Zdaj pa mislim, da smo za marca zaključili z delom z živali. Seveda, mogoče že v današnji epizodi, če bomo veliko preskipali časa, bo treba kravam spet kaj usut, ampak zaenkrat smo v redu. Me pa je po premisleku od prejšnje epizode začela precej interesirati ponudba na polju 32, ker vemo, da je zelo poceni polje, gor mislim, da je cena trenutno izklicna 19.000 evrov. To je praktično za ston. Pa mene zanima glih toliko prostor za polje, ampak bolj prostor, ki je ob polju na drugi strani tegale kanala. In sicer tule je to kar precej raven, pa precej velik prostor, ki bi ga mogočila kdaj v prihodnosti, zato da ne bom glih čez vsa polja gradil vsega ponucu za kako mini industrijsko cono, ki je po eni strani zelo blizu kmetije, po drugi strani pa še vedno le čez cesto tek malo izolirana, da ni kar zravno kake garaže. Tako da, veš kaj, jaz bom stisnil, kar bom stisnil, verjetno B. Tako, 19.000, točno 54 evrov. In če sem prav prebral zjutraj, ko sem se zbudil, bo tale dražba konec čez približno 12 ur, tako da do jutri zjutraj bi mogli vedeti, kdo bo to polje dobil. Seveda to pomeni, da ne morem iti jaz ob 11. zjutraj spati ali pa karkoli takega, kar ponavadi počnem, ker sicer me v naslednjih urah lahko še kdo prehiti. Če pa tek en uro pred koncem, jaz zagotovim, da imam najvišjo izklicno ceno, pol pa smo v redu. Zdaj pa se moramo kljub dežu lotiti dela na poljih, ki bo zgledalo povsem običajno, pa dejansko ne bo čisto povsem običajno. To pa zaradi tega, ker bomo letos naša polja začeli malo združevati. In sicer 86 in 87 bosta postali eno polje, prav tako to velja za polje
57 in 58. In kako drugače bi to naredil, kot pa da skočim v New Hollanda, ki sem ga zelo za sekundo zgubil, ker je ostal tule pri kolci. Nan bom mogel pripeti ta velik plug, ki je za balirko, in zdaj bom šel z njim ta polja združiti, zato da bomo imeli na mesto konkretno 4 srednje velikih pol, 2 res orjaški. Glede na širino tega pluga bom tola naredil v samo eni potezi. Edino, kar moram biti malo previden, je, polji nista čisto poravnani, poglej to. Tako da, ko tole spustim, moram sam paziti, da ne bom kje šel čez obstoječo mejo. Zdaj pa samo potegnemo eno špuro vmes, takole. In zdaj izgledata še bolj ločeni, kot sta bili prej, ampak ko bomo danes se lotili sajenja, bo tole eno novo polje, ki pa ne vem, kaj ga bom označil oziroma odštevilčil. Po mojem, ker je polje 86 bližje farmi, bo dobilo to novo skupno polje ime po njem, zaradi tega, ker se bomo vedno, ko ga bomo na mapi zagledali, prvo videli 86, ko in ga bo zato tudi lažje tako klicati. Zelo podobna situacija pa me čaka tudi tule na polju 57-58, kjer nista čist enako široki, ampak jaz si bom naredil, da bo ta precej blizu. Na tej strani pa vidim, da sta čist enaki, tako da to pa moram paziti, da ne grem jaz predaleč. Evo, tako, perfektno. Zdaj sklopim Create Fields, zato da ne bom slučajno kje naredil novega polja po pomoti. Tule sem sosedel za 13 evrov, nič, ker nima še nič posejeno, ampak plačati jih moram vseeno. Za tehle 10 metrov, ko sem jih po zemlji preril s temle plugom, mislim, da ga ni potrebno glih prati. Iz deže bom tudi omaknil nazaj tole fendovo balirko, ki lahko čaka notri. Zdaj pa, nažalost, kot veste, New Holland je edini res sposoben traktor na tej kmetiji, ki lahko dela čisto vse, kar vržeš v njega. K temu pa sodi seveda tudi sajenje. Zato bom na njega priključil našo največjo sejalnico, vrstno, s katero bomo danes sadili paste nekaj zelo nekonvencionalnega, in to je bombaš. Mogoče se vam zdi čudno, tudi meni se je na začetku zdelo, ko sem si to idejo prvič predstavljal, ampak ko sem pomislil, zdaj imamo, ker smo združili dve polje 86, 87, zraven imamo tudi 88, kot je bil bombaš lani, in po malo kalkulacijah, tehle 32 tisoč litrov bombaža, ki sem jih jaz naredil v preteklem letu, sploh ni toliko malo, kot sem rekel, in se nam to dejansko zelo splača. Zato bom letos ponovno sadil bombaž in to kar na dveh poljih, zraven en zraven drugega, no. Tako da bomo imeli manj prevozov in vsega z kombajnom, ki ga bom mogel res da najeti sicer, ampak to je vse del stroška, v katerega je vse uračunano. Upoštevati je treba, da če ta bombaž primerno predelamo, ga lahko prodamo tudi za kar konkreten denar. Marc je itak zadnji mesec, ko lahko bombaž sadiš, kakor vidimo, lahko bi ga že februarja, ampak mi smo imeli 10-20 centi snega k februarja, tako da to ni šlo. In ne glede na to, da je polje ogromno, poglej, mi bo vzelo samo 1, 2, 3, 4 krat gor in dol, zato da ga končam, in poglej, kako priročno se točno tule na začetku začne tudi moj kors. Zdaj, ker nisem zihar, koliko natančno bo korsplay to naredil, mogoče za brez veze glede na to, da korsplay vedno naredi natančno, bom jaz tule čisti začetek naredil sam, takole, zdaj pa ga lahko spustim na njegov novo dodelan kors. Vzelo mu bo 15 minut, ker je polje vse eno precej večje, kot je bilo prej. Ampak v teh minutah pa si lahko pogledamo timelapse. Čeprav, mogoče ga bo mogel mes ustaviti, kakor vidim, ker tale zadeva žere semena za bombaž zelo hitro. Združili smo kar obe dve polje v ta timelapse in ne vem, se to samo meni zdi, ali preprosto vsako minuto bolj lije na tem farmingu. Možno, da se mi sam zdi res, ampak no, upam, da bodo naša polja fajn zalita, da bo vse fajn raslo, zato da bomo imeli potem čim več predelka. Na srečo, zdaj se je že popravil napoved in sicer nas čaka sonce, sicer nisem še točno pogledal kdaj, ker če bo to ob 10 začer mi to nič ne koristi, v bistvu že ob 2 dopoldne, oziroma ob 2 popoldne. To pa sploh ni tako slabo. Zdaj pa bomo vstopili v multitasking del epizode, dajmo temu tako reči, in sicer bom jaz najprej dosušil nekaj semen v tole
seanco, ker če primerjamo po velikosti, je polje 57 združeno zdaj približno enako veliko kot tole 86, mogoče malo krajše, zato pa definitivno širše. To pomeni, da bomo porabili približno enako količino semen in tule imam še zadnjo vrečko trenutno na zalogi na farmi. Bombaž pa ne bo edina nekonvencionalna poljščina, ki jo bomo letos sadili. Namreč na polje 57 bomo posadili sladkorno peso, tako da bomo poleg bombaža imeli tudi zalogo sladkorja, če se seveda odločimo to peso kasneje predelati. Jaz lahko zaprem coverje na temle in pripravim nov courseplay, ki se na srečo začne tule takoj ob robu, sicer gre za 90 stopin obrnjeno, kot pa sem mislil, ampak dobro. Ponovno bom tule čisti kot sadil sam še, zato da ne bo po nepotrebnem worker case spustil. Potem pa, ko pridemo do njegove začetne točke, mu damo od točke 4 naprej, da tole se skupaj zrihta. Zdaj pa bom tokrat New Hollanda pustil, da bo delal, ne na timelapsu seveda. V umestnem času bom domov odpeljal Manituja, ki je bil uporabljen za to, da smo dosuli nekaj semen za nadaljevanje na polju 88. Spet ga bom dal dole pod drevo, tako da bo to naredilo razliko, če bo mokr ali ne. Verjetno res ne bo, zdaj pa vzgajamo še Ariona in ga postavimo na do zdaj že klasičen setting z njegovo sejalnico Horšpronto. S katero pa sem se nekoliko zakalkuliral. Plan sem imel saditi sojo, ki bi šla načeloma kar na vsa ta manjša polja okoli naše kmetije, mogoče razen na 52, ker je dost blizu tati naši novi garaži, pa bi mogoče lahko zdaj v prihodnosti ponucamo še malo za širitev poslopi. Pa vidim, da se soja, ja, sadi šele malce kasneje, od aprila naprej. Tako da veš kaj, ga bom jaz potem reč pustil pod streho za ta čas, pa si pogledamo do konca, torej vse eno timelapse z New Hollandom, ki ima pa tole polje za posaditi za sladkorno peso, potem pa je mislim, da s tole ta veliko sejalnico zaključil. Zaključili smo s to sejalnico, ki je zdaj že pa precej umazana in po eni strani mi je malo škoda, da nisem zdaj že marca mogel biti multitasking in narediti skupaj še s klasom preostalih pol, medtem ko je New Holland delo to ta večje. Po drugi strani mi je pa prav všeč, zaradi tega, ker to pomeni, da bomo šli čim prej iz tega deža. Čeprav je res, da moramo počakati večer, zato da bomo dobili čim boljšo ponudbo na polju 32, ki je še vedno na dražbi. Po rekvercanju tele sejalnice nazaj pod streho, pa bom jaz skočil v BMW-ja, ker namreč sem vmes med sajenjem dobil zelo, zelo privlačno ponudbo iz Maple Syrup Sales Sell Pointa. To pomeni javorjev sirup, ki ga mi tule poleg naših rastlinjakov pridelujemo. Ne vem tudi, zakaj je tam le polno jagod zunaj, mogoče bi jih mogel pospraviti. No, tule imamo tega precej že v paletah. Poleg tega imam pa noter v produkciji še približno 6900 litrov. In to bomo zdaj nastavili vse na selling, zato da se bo ob 12 vse prodalo, ker namreč poteka trenutno razprodaja oziroma glih kontra. Na veliko se kupuje ta maple syrup, ki ga je na temle salesih za 6000 evrov. To pomeni, da lahko za skor 50 jurjev profitiramo, če vse tole zdaj prodamo. Glede na to pa, da sem zamudil prejšnjo obdobje, ko se to dobro prodaja tam oktobra, je pa tole zele marca prav idealno. Nekam so se mi hotele zele razleteti in v bistvu ena bo res zletela nekam, ne vem zakaj, nekaj se je moglo očitno zagličati. Pa sem mislil, da jih bom lahko brez popravljanja spravil do sell pointa, ampak dobro, ni panike. Boljše kot pa, da si zagličem še to pri kolcu. Preostanek se ga bo prodal ob 12, ker smo nastali na avtomatsko prodajanje, medtem ko tega bomo prodali kar takoj. Zdaj se je to prodalo v kar veliko stopnjah, ampak le, prišli smo do 553.000 evrov, mogoče lahko zdaj še v financah pogledamo, kaj je to, 26.000 evrov za začetek. Približno toliko, oziroma še nekoliko več imamo pa pripravljeni za ob 12. Da jaz kar predlagam, da malo pospešimo čas, ker me res zanima, koliko bo tega.
sem dal čas kar na krat 120, zdaj bom pa jaz ta čas, ko se to proda, šel do polja 32 in dodatnih 30 tisoč evrov, no, bil sem relativno blizu, zdaj je tudi verjetno dobra cena, o, niti ni, je še vedno enaka, odlično. Dražba bi se mogla kmalo končati, jaz zdaj v bistvu previjam čas kar konkretno naprej in kolikor vidim, se cena za bid nič ne dviguje, kar pomeni, da nihče ni položil več denarja na to polje kot jaz, torej ga bom lahko jaz najverjetneje kupil. Moram pa še vsem biti previden, ker če mi zdaj kdo zadnjo minuto kaj vseka pa imam jaz čas na tok hiter, se zna zgodi, da dobi kdo drug polje namesto mene. Aukcija se konča čez eno uro, jaz sem še vedno top bidder, kolikor zgleda, in verjetno se bo zdaj ob desetih zadeva zaključila in res je, za 19 tisoč evrov. Pa se, koliko je to poceni, za samo 19 tisoč evrov sem dobil celo to polje, ki je, če si pogledamo natančno, veliko en hektar, vse skupaj sem pa dobil skoraj 2,5 hektarja prostora, kot rečeno, planirano za kasnejšo ekspanzijo produkcijske cone tam. In veš, kaj je zanimivo? Ko pride luna ven in takle sveti, je farming po noči dejansko full svetu. V bistvu je še najtemneje tam od ene 7-8 zvečer pa do 9-10. Polko pride res luna ven, potem lahko tudi po noči delaš skoraj brez luči, pa vidiš čisto vse. To pa seveda ne pomeni, da bom tudi jaz to naredil, ampak namesto tega bom šel jaz lepo spat do 9 zjutraj. Da se tudi tale dež preneha, upamo. Zdaj aprila pa, kot rečeno, čaka malo več dela tudi našega klasa, ki ga mogoče zadnje par epizod nekoliko zapostavljamo. Enako se sicer dogaja tudi z Valtrom, ampak je pač res, da nista več tako primerne traktorja za naša pravila po kmetiji. Kar me pripelje do tega, da bi šel pogledati just vehicle sale, ki je povsem prazen in čeprav ga spremljamo vsak mesec, ni nekih novosti, ki bi me nekak pritegnale, da bi kaj tam kupil, tako da nimaš kaj. Bom pa šel, ker vidim, da imamo bolj malo zaloge, po nekaj novega gnojila tule, ki ga še imam na trgovino, mogoče bi bilo pametno kupiti tudi semena. Če ne za to sejalnico, pa verjetno tudi še za ono drugo. Zaenkrat tule noter bom spravil, mislim, da samo še 1000 litrov semen, kar je glih ena vrečka za teh 800 evrov, ki jo bom tudi kupil. In to nas bo postavilo na 99% polnosti te sejalnice, kar je pa čist dovolj, da z njo zdržimo, po mojem, vsa štiri ali koliko že polja, ki bomo sadili. Soja je že nastavljena, kar pa pomeni, da moram jaz si iti takoj v timelapse ali pa tudi ne. Čak malo, da sem nazadnje na hrano krave. Jaz sem vedno na tej zilonki čist živčen, a smo na hrani krave, a imajo dovolj hrane, ker krave res toliko požrejo, da se ne vem. In namest med vsem delom že pozabim, a sem jih na hranu ali nisem. Sem jih, nisem jim pa odpeljal mleka. In kolikor vem, imamo 8000 litrov mleka že v naši cisterni, zato bo treba nekaj ukrenati. In sicer, zakaj ne bi, vsaj začasno, zdajle bi rekel, dokler mleka nijamo kam dati in dokler ni cena za naravno visoka, na našem novem območju, kjer imamo zdaj prostor, postavili en mini storage za milk. Torej, skratbo oziroma v bistvu bolj mini garažico skoraj, v katero bomo lahko shranili mleko od krav. Lej, pa še zdost blizu je, tako da se ne bomo rabo dalč voziti. Noter lahko gre 500 tisoč litrov, torej 500 kubikov. Hkrati pa, lej, me stane samo 25 tisoč evrov, lahko postavim sem le ob potki. Malo bom mogoče mogel popraviti in posmudati tule zemljo okoli, zato da bo vse lepo in ravno. In če ne z drugim, lahko to z New Hollandom gremo narediti. Prepeljemo mleko v novo zalogo. Potrebno je pa to tudi zaradi tega, ker bo počasi konjem zmanjkalo vode. To pomeni, da bomo cisterno rabili napolnati z vodo in jo odpeljati do konjev. Zdaj pa ne vem, zakaj imam že ne 5 epizod tegale Volvota tukaj in mi stoji sredi ceste. Notri v tetile prikolci nijam čisto nič. Mesto, da bi jo jaz rikvercu, jo puščam tu zunji, da me moti. Veš kaj, idemo jo z rikverca tu v garažo in skupaj z njo tudi tovornjaka, ki ga bom kar tam pustil. Tule pa imamo res 8000 litrov mleka, ki ga zdaj samo par 100 metrov naprej po cesti lahko skladiščimo do najboljše cene. Naredil sem 4 fure, kar v praksi pomeni, da sem pelal polno in še trikrat. In to pomeni, da imamo še, dobro, 6000 litrov mleka tule v njihovi stalaži, ampak nič za to. Zdaj imajo vsaj dovolj prostora, da lahko proizvajajo novo mleko. Glede na to, da zdaj mleka ne bo treba več odvažati, sem pustil cisterno za vodo kar notro pri konjih, ker bodo verjetni oni naslednjo. Ker bodo verjetno oni naslednji, ki jo bodo ponovno rabili. Sedaj pa se lahko vrnemo k klasu in ga zapeljemo do začetka polja. Dajmo kar začeti na 53, da se znebimo tega z lužo, potem pa 54, pa 51, pa 50 in tako naprej, v glavnem vsa 4 polja bomo posadili sojo. Razmišljam pa, a lahko mogoče ta velika sejalnica tudi sadi sojo, poleg te. Ker če je tako, potem bi mogoče bilo pametno, da aktiviram kar obe
zato ker bomo preprosto hitreje fertik, ko pa da zdaj čakamo klasa, da naredi čisto vsa štiri polja. Torej, klas bo šel z course playom naprej. New Holland bi pa v teoriji res lahko priključil zraven, glede na to, da delamo sojo, še tudi tole John Deerovo sejalnico. Dajmo preveriti. Koruza, sončnice, soja. Seveda gre, te bomo pa mi danes zelo, zelo produktivni. Bomo z obema sejalnicama naenkrat delali sojo na naših poljih. Pa da še ponucamo tehle 1200 litrov ven iz John Deereve sejalnice, bomo tule naredili vse skupaj kar z workerjem. Razmišljam, bi ga dal na course playa ali bi naredil vse skupaj sam. Da vidimo, a sloh imamo za course za tole generiran, ja, za 17 metrsko zadevico. Ne. Kar je po eni strani prav, glede na to, da je to skoraj brez veze. Najboljše je, da takle naredim jaz eno stranico, naredim workerju malo prostora, potem pa ga spustim kar navadnega, ne tistega s courseplayem, da dokonča polje sam. Takole New Holland za samo nekaj postanki vmes končal ob istem času tri polja, kot jih je klas naredil z enim. Kar je logično glede na to, da imam 17,8 metrsko zadevo, ki je New Holland več kot sposobno vleče za sabo, medtem ko klas se že precej muči z to malo 6 metrsko sejalnico, ki razmišljam, da bo mogla počasi iti in si bomo mogli dobiti kako novo. Nažalost, kot vidimo v Use Machinery, itak ni nič pametnega na tem področju, da bi lahko pomagalo k izboljšavi naše situacije. Zdaj se pa spomnim zelo, da čeprav smo načeloma končali z vsem sajenjem na naših poljih in to precej hitro letos. Razen polja 52, ki sem rekel, da ga ne bom sadil zaradi tega, ker ga bomo počasi pretvorili v našo neko novo drugo dvorišče. No, imam pa še vedno kar precej dela, ker je treba vse to iti čez z widerjem, ker res ne bi imel še enkrat toliko pleveli, kot smo jih imeli lani. Wider, s katerim bi si pa pomagal lahko pri tem, pa je parkiran tamle vzadaj 9 metrski sicer, ali mogoče celo 12, co je zdaj že na pamet več niti ne vem. Vem samo, da gre za srednje globok wider, s katerim lahko odstranimo tudi pleveli, ki so se na poljih že pojavile. To imam predvsem v mislih tamle 86 pa 88, kakor sem videl, so gor že neke pleveli, poleg seveda malih bobik bombaža. Zdaj moram seveda preveriti, ali s temle, s temi gumami uničujem kaj bombaščko, se vozim čez njega. In zaenkrat zgleda, da v tem stage oziroma v tej fazi še ne, kar je super. Tega lahko unfoldam tole, okej, okay, tole ima kar delovno širino, tako opasno. Če pa tudi dela dovolj hitro, pa sploh mislim, da ne bo problem. In res, pogled, tale wider bo tole spucal konič. Medtem, ko pa New Holland počne to, pa zlahe skočim v klasa, ga pospravim in odpeljem domov. Potem pa mislim, da ga bom kar uporabil, zaradi tega, ker ga lahko ponucam še za gnojenje travnika, kar je tudi zelo pomembno, zato da bomo ob naslednji košnji imeli večjo zalogo bal, ker če bomo cetle cel travnik pognojili, nazadnje smo mislim, da dobili koliko že 34 smrekli bal, o naslednjih lahko mogoče pričakujemo tam proti 50. Upam, da mi je kje umetnega gnoja še ostajalo, ja, 1600 litrov, to bo kar po mojem dovolj, upam, da no, za celo polje, za cel travnik, tega bom verjetno šel v timelapsu narediti kar ročno, zaradi tega, ker nema se splače tu sploh workerje mučiti, ali pa tudi mogoče, kaj pa veš. Čeprav tole bi vseeno mogli končati ful hitro. Na koncu sem se odločil, da iz tega sloh ne bom delal timelapsa zaradi tega, ker je bilo tole preprosto prehitro, mislim, da mi je vzelo vse skupaj minuto pa pol, iz česar se timelapsa skoraj ne da narediti. Evo, in imamo celo polje, pardon, travnik, pognojen in pripravljen za ponovno košnjo. Prihodnji mesec trava že lepo raste. In zdaj počasi bomo prišli do točke, ko bomo mogoče mogli celo postaviti nek storage za bale, ker tule sredi dvorišča zanje skoraj ni več prostora. Produciramo jih pa tudi toliko veliki že, da ne vem več sploh, kateri tip bi jih še delal, a bi naredili zelo verjetno še malo sena v prihodnji košnji, pa potem mogoče prihranimo silažo bolj za prodajo proti koncu leta, ne vem, no, glavnem se bomo mogli odločiti nek plan, zaradi tega, ker silaž imamo velik, zdaj ko krave ne pojejo spet toliko TMR-ja,
je naša trenutna zaloga dovoljšna do naslednjega leta skor. Čeprav bom pa kram vse eno vsu še preostanek našega miksa, oziroma kolikor ga bodo pač vzele. Problem pri teh kravah konkretno je, da imajo količino, ki jo lahko sprejmejo naenkrat v svojem feeder house, ali kakor se kol tema slovenščin reče, v koritu, whatever, glih tok veliko, da ne morajo zdržati dva dni, ne glede na to, kak jim delaš, ne morajo zdržati dva dni 48 ur, lahko zdržijo 40 ur, ne pa 48. Teda, če jih nazadnje nahraniš tekla pred drugo uro popovdne, imaš kar težavo, ker boš mogel jih hraniti vsak dan. Res je, da zaradi tega ne rabimo čisto vsak dan delati novega miksa, zato ga tudi v današnji epizodi ne bomo spet takole, ampak moraš jim pa pač vsak dan ta narjen miks, pa da lahko jejo. Me prav zanima, kako daleč je že prišel New Holland, v bistvu je že skor konc. In čeprav zgleda, da je tule stop znak in da se bo ustavil, nisem ga niti dal na koncu na course play workerja, ampak sem ga naštimo kar na navadnega, če se ne motim, tako da se bom gladko zapeljal tukaj mimo in ker je polje precej ravno na obeh straneh, da bo lahko čist fajn dokončal. S tem delom si seveda prišparamo nekaj herbicida in pa dela z Valtro, ki tisti ta velik tank kar precej težko vleče že okoli. Ampak razmišljam pa, da zdaj, ko imamo to možnost in ko je dovolj denarja na kmetiji, da bi mogoče bilo pa tudi, da imamo itek najeto, treba kupiti ali pa najeti še kaj boljšega. In o Marija, in slučajno kliknemo Use Vehicle Sale. Prejšnjič smo imeli New Holland T9 kot Track Series, zdaj imamo pa Steiger Quad Track AFS Connect. Torej 514 konjev, vse do 692. Jaz ne vem, vse to so odlični traktori, ampak jaz res dvomim, da bom take traktore kdaj na tej farmi potreboval. Kvečimo bom rabu močne traktorje, ki so bolj agilni od teh, zaradi tega, ker ti so res taki traktori za brane ali pa za velike sejalnice, ki pa jih lahko že naš New Holland čist lepo rihta po poljih. Ampak nazaj na to, kar sem mislil reči, Weederse imamo tudi zelo velike, zelo fajne, 24 metrske, sicer za 200 konjev od Horša za 85 jurjev, za 95 bi dobili tele in tudi tole ne bi bilo slabo investirati, zato da potem ni treba z Valtra vsega šprica. Čeprav spet, ali mi je boljše z 24 metrskim it takle čez polje in mehansko spravljati ven pleveli, ali pa je mogoče bolje to sicer ob nekem strošku herbicida narediti z 34 oziroma, pardon, 27 metrskim Delta Force navigatorjem. V vsakem primeru pa bom jaz New Hollanda pustil, da to polje po koncu današnje epizode dokonča, preostala pa bomo po mojem delali kar lepo z herbicidom, ker je vse eno hitreje, pa magari damo klasogor oske gume, pa imamo 27 metrski priključek in je to to. Tako da bomo tule tokrat pa danes sredi dela na polju, ampak v bistvu ob zaključku vseh aktivnosti, ki smo jih imeli v planu, zaključili današnjo epizodo, tako da jaz upam, da ste uživali, če ste, stisnite like in se naročite na kanal, merch najdete na linku v opisu, pa se vidimo prihodnič. Čau!